količine z voda, toliko ne bi znašala pod skočki. Drugo je sanacija finančnega sistema oziroma bank, kar seveda pomeni, da bodo banke bolj kreditno aktivne. In tretje je seveda ustvariti veliko boljše in bolj konkurenčne pogoje za gospodarstvo. Rekli ste finančna konsolidacija bank, ideja o neki vrste slabi banki. Te prve kritike na to vašo idejo smo brali v Delu, češ da bi bilo boljše govoriti o dobri banki, kot o slabe stvari dajati na slabo banko. Kako odgovarjate? Ja, gre za sanacijo bančnega sistema. Vsekakor vsi si želimo dobro banko, vendar da bomo lahko dobili dobro banko, je treba seveda najprej čistiti slabe kredite in jih prenesti na neko drugo ustanovo, agencijo, skratka pravno osebo, zato da bomo dobili dobro banko. Brez tega, brez čiščenja bilanc, predvsem državnih bank, največje državne banke, ne bo šlo. Sem pa za dobre banke, same dobre banke. Kaj, če ne bo kaj potrebna ves čas dokapitalizacija LLB-ja? Ste za odprodajo, pa ste, ne? Kaj ne v celoti? Tukaj gre za to, da ne moramo stalno dokapitalizirati z davkoplačevalskim denarem državne banke. In tukaj je seveda treba ustvariti tudi zato pogoje, da bo nastala dobra, zdrava banka, ena, dve, tri ali kakve, in seveda zato, da, kot smo rekli, da država zadrži lastništvo 25% plus ena delnica. Vemo, da ste tudi neke vrste idejni pobudnik oziroma snovalec tega davčnega dela programa SDS-a. Kako razbremeniti srednji sloj? Ne? To je tista točka, v kateri je najbolj govora. Kako boste to storili? Dva ukrepa so tukaj bistvena, ki jih je treba preplesti za to, in sicer je razširitev davčnega razreda, predvsem za tiste ljudi, ki preidejo v najvišji razred, se pravi srednji davčni razred je treba razširiti. To je na eni strani in na drugi strani uvesti tako imenovano socialno kapico, kar pomeni, da se omejijo prispevki. Tukaj mislim predvsem za tiste ljudi, ki so najbolj ustvarjalni, za tiste ljudi, seveda, ki so najbolj podjetni in ki seveda ustvarijo največ in seveda za tega tudi lahko zaženejo gospodarstvo v boljši čas. Vemo, da imamo proračunski primanjkljaj, da bo treba iskati neke vrste vire proračuna. Janković zelo konkretno predlaga 1% dvig DDV-ja. Kaj vi pravite o takem ukrepu? Glejte, jaz mislim, da mi danes ne govorimo o povečevanju davkov. Povečevanje davka na dodano vrednost lahko pomeni manjšo konkurenčnost in na zadnje s tem se obremeni najrevnejše ljudi. Sami kandidirate, ste kandidat stranke, ne vem, če zmagate tudi, ne vem, za vladno ekipo? Kandidiram, vse ostalo pa seveda kasneje po volitvah 5. decembra. Hvala lepa. Hvala tudi vam.